Sem prišel pogledat svojim robotom, kako tukaj kaj delate s, tem, s temi roboti. Dobar dan, želim, ti si pa sigurno doktor Firpsolog. Doktor spustite, ampak sem Firpsolog, ja. Peter. Ja. Jaz sem pa Marko in pokazal ti bom, kako pri nas delamo robote. Okay. Stopi z vama. Jaz sem Peter. Zdravo, Peter, Luka. Mene pa zanima, kako se pač tukaj roboti delajo. Pa. Kako, kaj sploh je ta roka? Torej, tukaj imamo en model enega dela robota. Rečemo temu, da je to robotska roka, ki ima en motor, ki jo obrača. Zdaj ti bom pokazal, kako dejansko deluje. Samo pritisni takrat, ki ti bom rekel. Okay. Prav? Evo, lahko pritisneš. Mi damo motor, priključimo na neko napetost in robotska roka se vrti. Da lahko spustiš. Kako pa roka ve, v katero smer se mora zavrteti? Dejansko na motor daš ali plus pa neko vrednost ali pa minus pa neko vrednost. Okay. Minus določa v eno smer, ki jo naprej določaš ti, plus pa v drugo. Aha. In bomo zdaj pokazali na gospoda Marko. Da. Tako, vidiš, točno veš, kam hočeš, da pokaže. In... Kaj več bo povedal gospod Marko. Na dve pa tukaj Pridružen se mi, Peter. Tukaj ti bom pokazal, kako merimo gibanje robota. Glej, imamo na eni strani lučko, na drugi strani imamo pa fotodetektor. Vmes med ta dva pa pride tak disk, tak krogec, ki ima veliko črtec. Vidiš črtec? Ja, vidim. Ja. In zdaj, če pogledal tale list tukaj, na eni strani imamo svetlo, tale list, na eni strani imamo svetlobo, svetlobni vir, na drugi strani pa gledamo, koliko svetlobe pade skozi te luknjice. Če se ta disk zavrti, je ta svetloba prekinjena in s tem izmerimo gibanje robota. Tudi resnični roboti, pogledaj tukaj, resnični roboti imajo take krogice, lahko pogledaš, in celo toliko črtic, da jih sploh ne vidimo na prosto oko, niti pod povečevalnim steklom. Kaj pa pod mikroskopom? Pod mikroskopom bi pa se to krasno videlo. Kako pa to naredi? Ja, to je precej komplicirano od tistega, kar so prej videla, ne? Ampak delovanje je pa v osnovi v principu isto. Imamo tudi tukaj motorje, imamo tudi tukaj merjenje kotov. Jure, a nama lahko pokažeš, kako zavrtiš samo en robotski segment? Poglej, tale gib je sedaj čisto isti, kot bi prej s tisto drugo roko. Aha. Poglej, za lep gib je potrebno istočasno gibanje več robotskih segmentov. Aha. Če želimo, da po ravni črti gre od prijemne točke do odlagalne točke, je mogoče potrebno ravno gibanje in gibanje vseh motorjev naenkrat. Pa še nekaj je tukaj. Poglej, na vrhu je kamera. Ja, vidim. Ta kamera prepozna izmeri, kje so ti zamaški. In te odjemne točke potem sporoči robotu. Samo kamera gleda na te zamaške, opal vidi tudi tiste, ko bi rekel... Tiste odlagalne točke so pa določene vnaprej v samem robotskem programu. Aha. Maham, robot se ponavlja, zakaj pa to? Peter, ravno kar smo videla, kako robot s pomočjo kamere prepozna zamaške. Sedaj pa s pomočjo kamere prepozna, kje so tvoje roke. In ta ukaz potem posredujemo robotu, ki se giblje točno tako kot tvoje roke. Aha, ok. Cool. Desno, levo, desno, dol, gor, r. Zakaj se tak robot uporablja? Verjetno je najbolj pomembna taka aplikacija v medicini, v kirurgiji, kjer ima kirurg enega robotka v rokah, medtem ko drugi robot pa v resnici operira. Zdaj pa greva še na mobilnega robota. Yes. Ampak kako pa deluje na ta mobilni telefon? Ravno kar sem videla, kako si robota premikal s pomočjo gibanja svojih rok. Tako je. Sedaj pa
gibaš s pomočjo gibanja mobilnega telefona, ki izmeri to gibanje in brezžično posreduje mobilnemu robotu. Imaš to doma takega? Treniraš pogosto? Ne, ampak bi ga rad imel. Če ga pa nimaš, potem pa tukaj še malo. Okay. Dobar si.